Dragi poslušalci, drage poslušalke, veliko čast in veliko veselje mi je, da gostimo skupino, verjetno najbolj vročo skupino ta hip v Sloveniji. Že kar nekaj časa ta hip, ampak dovolj je besed. Joker Out, tukaj v studiu Radia Maribor in lep pozdrav. Ja, lep pozdrav. 4 od 5 so se zbasali tukaj v naš studio in začeli bomo kar na koncu, torej z zadnjim singlom z naslovom Bluza. Kaj lahko povemo o Bluzi? Bluza je 4. singl z našega 3. studijskega albuma, ki se bo imenoval Souvenir Pop. Izide 15. novembra. Zares album zvočno nima neke rdeče niti, prav tako kot je ponovadi tudi suveniri iz daljšega potovanja nimajo. Vidimo veliko različnih krajev, različnih ljudi, različnih jedi in vonjev. In tak bo tudi ta album, ki nekako deluje kot vsi spomini, ki smo si jih nabrali v enem letu pa pol, recimo odkar se je začelo naše evrovizijsko popotovanje. In Bluza je, dajmo reči, ena taka balada, ki nekoliko bolj kot ponovadi vključuje sintetizirane zvoke. Back vokalov je tudi kar nekaj, tako da smo se v resnici dosti igrali z nekim sintetiziranjem, z vokalnim podlaganjem. Konča se pa v takem, recimo, da bolj klasičnem rockovskem stilu potem. In če mogoče bendi tudi v Sloveniji radi stremijo k temu, da ima določen album neko rdečo nit, ste pa višli popolnoma drugo smer. Ja, mi vedno gremo v to drugo smer, ponovadi pa ne bi rekel, da to plansko počnemo, ampak dajmo reči, da pri tem albumu pa to dejansko je konceptualno tako zastavljeno, ja. Tako da vsi komadi bodo malce različni, ne bo neke rdeče niti. Ne. Ampak bo to še vedno prepoznaven Joker Out zvok oziroma stil. Ja, načeloma, če pride od nas, se nam zdi, da je tak naš stil, ne. Zdaj pa že prej smo imeli, recimo, da nekaj momentov odstopanja od dajmo reči klasično prepoznavnega in tako bo tudi na tem albumu. Naslednja stvar, ki me zanima, je vaš prejšnji singl z naslovom Šta bih ja. Kaj bomo povedali o njem še, ker vas še nismo gostili s tem singlom? Povej, Kris. Šta bih ja, v bistvu prvi komad, ki je nastal ob našem 2-mesečnem gostovanju v Londonu. V bistvu nekako je glasbeno, zvočno in sporočilno komad, ki nekako predstavlja naše notranje misli, naše občutja tisti čas v Londonu, kjer smo se prvič nekako zavedali, kako je biti tujec v neki državi, kako je pač navigirati ogromno, neskončno mesto, in v bistvu se je iz tega pol izlila neka totalno jugo rock, nostalgična pesem, ki v bistvu je ful zabavna za igrati v živo. In če smo spet pri tem, da nekatere skupine to počnejo tako, da gredo v London snemati za mogoče teden dni in pride nazaj, ne, vi ste se prav preselili v London, živeli tam, se nadihali tistega zraka in tam je nastala pač novi album. Tam je pravzaprav nekako začela nastajati inspiracija za ta album. Zares je bil plan tega Londona, da se nekoliko umaknemo od okolja, ki nam je domače in udobno, da gremo tja seveda skupaj, da se prvič preselimo v nek prostor in dejansko vso to energijo, ki se je zbirala skozi leta našega sodelovanja, skongruiramo v 2 meseca skupnega obstoja. In zanimivo je spremljati, kako se pač dinamike dejansko spreminjajo, ko se enkrat s partnerji preseliš skupaj, kar mi dejansko praktično tudi smo, no, to je ena taka kameradska zveza, je to, ne. Tako da, ja, šli smo za 2 meseca živeti v London in bilo je zelo zabavno. Tako kot je Kris rekel, prvič smo bili tujci, šli smo delati, obenem smo bili recimo, da malo z glavo tudi na počitnicah, ker pač nismo imeli nobenih začrtanih urnikov, sami svoji šefi smo bili, tako da taka zanimiva izkušnja. Je za vas pomembno, da greste malo iz vaše, tako kot Angleži pravijo, comfort zone, da pridete na nek tuje okolje, ker je vse malce bolj novo? Mislim, definitivno to vzbudi neko novo inspiracijo, nekaj novega, kar se tudi po moje pozna na muziki in na našemu skupnemu odnosu. Smo se mogli preseliti v tujino, da smo še bolj
zakoreninili naš lastni domač zvok. Ampak zanimivo, da iz tega niste mogoče prenesli toliko angleškega vpliva, vse kar se glasbe tiče, ampak ste se vrnili domačim krajem, domačim, mogoče pod narekovaj za nekatere, torej na Balkan. Ja, Žarko Pak, naš producent, je prišel v London za nami z 1,5-mesečno zamudo in ko smo mu pokazali, kaj smo pripravili, vključno s štabih, je kadil čik in gledal in rekel, zato sem vas v London poslal, da to delate, ali kaj? Kaj bi bilo, če bi vas v Mostaru studio postavili, bi pa bitle fur. Torej ste presenetili tudi Žareta Paka. Absolutno. Ki je verjetno videl in slišal že marsikaj. Ja. Torej iz te londonske izkušnje prihaja balkanska plošča, sledi tudi balkanska turneja, o kateri bomo malce več govorili kasneje. Sedaj poslušamo prvi singl bluza, ki ste ga izvedli v živo na Radio SI pred nekaj minutami, sedaj pa še na Radio Maribor. A sva prijateljček? Vsekakor. No, pa deva. Stolicu primakni, ruku mi dotakni, nočas ti si moja muza, ja u ritmu tvoga bluza čuda plešem bez prestanka. Soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Sad je gitaru upalio zbog tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svud. Samo se okreni, baci pogled prema meni, preći će tišina sama kilometre među nama, dok jednom srce otkuca, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svud. Ne palite još svetla, još samo jedan tren, da se nagledam lepote te. Ne palite još svetla, ne prizivajte da spasite me, smislite neki plan. Ako svane sunce, ostaću sam. Ostaću sam. Joker Out so še vedno z nami, poslušamo njihovo glasbo in selimo se malce na Eurovizijo. Torej, vprašanje, ki verjetno ne izostane na nobenem intervjuju ali pa na redkih. Moram čisto osebno, me tako zanima, bil sem hudo ponosen na vas, kajti prvič se mi je zgodilo, da en slovenski band imel tako popoln nastop, tako popolno izplaniran, tako popolno ste se pripravljali, bili ste vse povsod. Ponovadi so slovenski bendi, ki nas zastopajo na pesmi za Eurovizijo, pač zmagajo na EMI, potem je malo zatišje, potem naredijo tisti video spot, se pojavijo mogoče v kakšni oddaji ali dveh na tujih televizijah in to je to. Vi ste pa res to, mislim, vsaka čast, no. Ja, Hvala. najlepša hvala, to je zelo lepo slišati in dejansko tudi mi v procesu Eurosonga smo čutili podporo od doma, zelo lepo, in tudi ko smo se vrnili z Liverpoola, kljub ne najboljšem rezultatu,
smo čutili in tudi dobili nazaj feedback, da praktično je bil ta dogodek spremljen tako z velikega entuzijazma, ljubeznijo, podpore in to nas je zelo razveselilo. In jaz mislim, da je bil tudi to eden od ključnih dejavnikov, zakaj smo mi to izvajali tako, kot smo, ker je pomembno imeti veter v krilih, no, zagotovo, ko take stvari počneš. In to vam je definitivno odprlo tudi vrata v Evropo, kar se vam sedaj obrestuje po velikih turnejah, nastopih na festivalih in tako naprej. Absolutno. Carpe Diem je bil tisti, ki je bil na Eurosongu, in za Carpe Diem ste šli v Hamburg. Tam ste snemali tole pesem, torej London, Hamburg, po celi Evropi vas je kar nekaj. Ja, Beatli so šli iz Londona v Hamburg, mi smo šli pa iz Liverpoola v Hamburg, mi smo šli pa iz Hamburga v Liverpool. Pa pol nazaj v Hamburg. Ampak evo, smo se vrnili v Hamburg. Lahko kdo prevzame? Ja, mislim, škaj, Carpe Diem smo takrat v zelo dobrem vzdušju posneli v Hamburgu, v tistem studiu Clouds Hill se imenuje, in smo se potem odločili, da bi se definitivno vrnili za preostali del albuma tudi tja. In smo se potem vrnili še za en cel mesec. Zdaj po mojem, da ga imamo dosti za kar nekaj časa, ampak je pa rad še en album tam. Kar se tujine tiče, ste sodelovali tudi, človek skoraj ne more verjeti, z Elvisom Costellom. Kako je prišlo do tega? Ja, mi tudi še ne moramo verjeti. V glavnem, da skrajšam zgodbo, slučajno smo prek enega gospoda, ki ga poznamo, ki živi v Liverpoolu, dobili informacijo, da se pravzaprav z Elvisom poznata in sta kolega. Steven, ta gospod iz Liverpoola, je naš velik oboževalec in podpornik in je Elvisu pokazal našo glasbo, in ob poslušanju drugega albuma se mu je novi val nekako zataknil ob uho in mu dovolj vzbudil pozornost, da je pač Elvis ponudil, da bi napisal angleško verzijo teksta, in kasneje v zelo kratkem času tudi poklical, da bi bil zainteresiran za duet, ne, kar pač seveda smo takoj rekli, da z največjim veseljem, ne, ker smo pač bili fani Elvisove glasbe že prej. In ja, tako se je potem kar zelo na hitro vse skupaj zgodilo. In to še v času Eurovizije pravzaprav prišlo. Pred Eurovizijo smo mi izdali New Wave, tako da je bilo to kar tako energetsko nabito obdobje za nas. Snemali pa niste skupaj, ne, z njim, ampak je nastajala skladba. Tako, on je posnel vokale v New Yorku, kjer živi. In zares nismo imeli nobenega plana, da se bomo začrtanega plana, da se bomo spoznali tudi v živo, ker smo se vedno spoznavali samo prek videoklicev. In potem se je slučajno zgodilo na turneji, na naši nordijski turneji, da smo na prvem koncertu v Oslu zvedeli, da ima en dan pred nami Elvis koncert v Oslovski operi. In smo mu pač pisali, da bi bilo super, če se vidimo, ne, da pridemo pogledati koncert, in je rekel, fantje, boste prišli z mano odigrati Novi val oziroma in New Wave. Tako da smo se kar naenkrat znašali v Oslovski operi in z Elvisom Costellom in Steve Naivom odigrali New Wave, kar je bilo v resnici, kar, če tako pogledamo, precej noro, ne. Bom vrtal malce dalje, še familijsko. Je mogoče tudi kakšen interes, da bi sodelovali z Diano Krall? Čeprav mogoče to ni ravno vaš cup of tea, kot bi rekli, ne? Diana, če poslušaš, mi smo na voljo, ne? Mi smo na voljo, ne. Ja, pravijo, da je njo še težje dobiti kaj Elvisa. Mogoče ji bo on kaj namignil, ne? Nastop in komad. Torej, sedaj se selimo malce na koncert Guštija, ki je bil pred nekaj dnevi oziroma nekaj tedni v Ljubljani. Tam ste nastopili tudi vi, seveda ne samo družinsko, ampak tudi drugače. In za Guštijem ste napisali in odpeli tudi komad s naslovom Tudi jaz. Napisal je Gušti, ja. Odpeli pa smo in odigrali. Ja. Tako pač odpeli, odigrali. To je bila pesem Tudi jaz, ki je nastala v sklopu ene televizijske oddaje, ki bi se morala zgoditi, pa se na koncu ni. Televizijska oddaja, ki je bila namenjena posebnim otrokom. In Gušti je nekako začutil, da bi bilo fino, da mladi ljudje
tudi od sebe dajo glasbeni izdelek, uvodno špico, in je po nekem čudnem spletu okoliščin vprašal band svojega sina. In potem smo mi seveda to posneli, skladba potem nikoli ni šla, ne, ker se tudi oddaja ni zgodila, do sedaj, ko je Gušti dal na svoj album. In nam je to seveda v čast, ne? Pa zanimivo je videti, da nekaj potem po dolgem času spet splava na površje in dobi svojo obliko. Je bil to eden vaših takih prvih resnih projektov v studiu? To je bil, Ali mogoče celo res prvi? ni bil prvi je bil Kocarski kri poganja, ampak je bil pa takoj zatem. Pa mogoče še ni bil čisto resen studio, ker to smo snemali tam v prostoru za To je vaje. nekaj, no, ne moreš zdaj zdi so tega studija. To je bil super Mislim, studio. čist podoben studio je bil, ampak je bil malo homemade. Ne. Je dober, to. Ja, no, v glavnem, ampak ja, je bilo, jaz se spomnim, sva z Janom prvič skup snemala takrat. Se spomniš, solo sva skup posnela. In se mi zdi, da mogoče... Izmenjevale. Ja. To se mi je zdelo tako, takrat sem bil ful ponosen na to, da sva skup posnela solo. Ja. Sožitje. Sožitje, ja. Ampak razočaranje ni bilo preveliko, glede na to, da skladba nikoli uradno ni šla do danes. Ne, zakaj? Izšla nismo, pa v bistvu na koncertih veliko igrali, v bistvu še v Cvetličarni. Prvič na predstavitvi prvega albuma smo še vedno igrali, Še 3 leta nazaj, Ja. Rajš smo igrali avtorske komade, kakor kakšne coverje. Okay. Tako da smo pol izkoristili dejansko vsako priložnost avtorske skladbe na kakršenkoli način že, da smo jo dali v svojo playlisto na koncertih in tako, kot ste rekla, se tudi jaz dejansko kar dolgo obdržal v playlisti. Kar nekaj ste letos igrali tudi na festivalih, bili ste na verjetno največjih festivalih na svetu, bili ste na Sigetu, bili ste na Exitu spet. So vam še kakšni festivali, mogoče na katerih ste nastopili, ostali v dobrem spominu? Absolutno. Ruis Rock na Finskem. Summerwell v Romuniji, v Bukarešti. Fantastičen Odličen festival, ja. To je bilo kar top 4, verjetno. To so bili top 4, recimo, da Exit, Siget, Ruis Rock pa Summerwell so bili taki highlight trenutki, no. In potem, ko ste bili na teh festivalih, vam je kateri od izvajalcev ostal posebno dobrem spominu? Jaz bi rekel, da v Romuniji smo ostali vsi poslušati še skupini Tudor Cinema Club in Keen. In Keeni so nas totalno odpihnili. Jaz v živo še nisem boljšega moškega vokalista poslušal, iskreno, vsaj v mainstream vodah. To je bilo res noro, vse kar se tiče zvoka, produkcije, koncerta. To sem si mogoče najbolj zapomnil letos. Mene je tudi ostalo v spominu, so bila, jaz pa Jan so šla pogledati Prodigy v Nemčiji, ko smo igrali. Ti si bil kar tak nek zelo vizualno zanimiv koncert. Preden zaključimo ta sklop, me še zanima, ostanemo pri tej temi, koga pa si še želite videti mogoče na nastopu v živo? Neomejene želje. Da si delimo oder z njimi ali da... Oboje, mogoče da si delite oder z njimi, sodelovanje in pa koga bi samo pogledali, da bi rekli Jaz bi zelo rad videl Bruno Marsa. Se strinjam. Mogoče če v Silk Sonic izvedbi. To bi bilo super. Skupino Parcels bi zelo rad videl v živo. Ti nisi L'Imperatrice videl še? Nisem videl L'Imperatrice, zdaj ne boš. Jaz bi si delil oder za Arctic Monkey, sigurno. To bi bilo. Čeprav njihova zadnja plata pa je res drugačna od vseh tistih, kar so jih izdali. Drugačna, ampak meni je super, da so drugačni. Pa iskreno mislim, da tudi je nek vpliv na našem novem albumu iz kasnejših albumov Arctic Monkeys. Everybody's Waiting, recimo. Kakšen počasnejši komad, tako da to je tudi nam blizu. Skupina Joker Out v živo na Radiu Maribor. Joker Out so še vedno tukaj z mano, pogovarjamo se o vsem in sedaj prihaja 3. album z naslovom Souvenir Pop. Naslov ste objavili v petek. Zakaj Souvenir Pop? Ima kakšen poseben pomen ta naslov? Malce si že povedal, da pač gre za različne komade, ki združujejo pač album. Ja, v bistvu, tako kot sem povedal, no, prvič v življenju nas je zaznamovalo daljše obdobje popotovanja. Dejansko smo živeli s kovčka. Mislim, da smo kar vsi imeli recimo vsaj 2 ali pa 3 kovčke spakiranih oblek, ki smo jih potem med sabo izmenjevali in umazane obleke samo metali v pranje. In naše življenje dejansko je zdaj 1 leto in pol izgledalo kot nabiranje suvereničkov.
Praktično smo se vsako jutro zbujali v drugem mestu, v drugi državi, pogosto v mestu in državi, v kateri še nismo bili. In pač vsi ti spomini in vsi ti dogodki so neke vrste naši suveniri. In lepo je, Kris je včeraj zelo lepo povedal, da si lahko zelo jasno vizualizira praktično ob vsakem komadu prostor, von, barvo, okus, nekaj, kar ga spomni na točno specifičen dogodek, in jaz se s tem strinjam in zaradi tega se nam zdi, da je to popotovanje, ta pop trenutek zelo dober zlit tudi suveniri, in suvenir pop zelo lepo zaokroži vse skupaj. Kaj bi pa dejali, v čem pa se plošča razlikuje od prejšnjih 2 albumov? Jaz bi rekel, da je veliko bolj zrel album, kar se tiče aranžmajskega raziskovanja, kar se tiče same razdelave aranžmajske. Tudi tekstovno jaz upam, da se vidi, oziroma načeloma zaenkrat, kar je prišlo ven, sem dobil feedback, da je tudi lep korak naprej. Meni se tudi zdi, da je pač neko popolnoma drugo življenjsko obdobje in da se to kaže. Veliko enega inštrumentalnega raziskovanja je bilo, mislim, da je tukaj mogoče Jan največji preskok naredil v tem albumu. Ja, jaz sem dodal še nekaj inštrumentov poleg kitare, večinoma synthesizerje. V bistvu z Everybody's Wearing, ko smo šli v studio v Kočevje, smo bili nekako zataknjeni, aranžmajsko nismo vedeli točno kaj, in potem smo se, ne vem, kdo se spomnil tistega bobnarskega prehoda, ki je nekako postavil pravo razpoloženje. Pa smo pa videli še enega rovca v kontrolni sobi in sem tistega rovca preklopil na neko ježevalc. Zares nisem igral klaverja, sploh do takrat, pač imam doma pianino, ampak sem glih toliko dovolj imel razumevanja, da smo pač lahko naredili tisti komad. Potem sem pa pač malo padel še noter, veliko me zanimajo synthesizerji tudi, kar se pa tudi kaže v glasbi iz prihajajoče plošče, veliko nekih synthesizerjev, električnih klaverjev in podobnega. In vse skupaj boste predstavili z veliko balkansko turnejo, ki se bo začela 22. novembra z razprodanim koncertom v Cvetličarni. Ali to pomeni, da bodo lahko fani oziroma oboževalci slišali suvenir pop v celoti? Ja. Točno to pomeni. Na tej turneji bomo zaigrali celoten album Suvenir pop, kar naglašam ne pomeni, da ne bomo igrali pesmi iz prvih 2 albumov, kar marsikdo pošlje sporočilo, a to pomeni, da boste igrali samo novo muziko, nič stare, ne, absolutno to ne pomeni to, pač prišli boste na zelo klasičen koncert, ki pa bo vseboval vseh 10 pesmi iz novega albuma. Vstopnice so še na voljo za drugi koncert v Cvetličarni, ki se zgodi naslednji dan v soboto. Ni jih ravno veliko, ampak so, tako da kdor si želi priti v Ljubljano, lahko pride. 6. decembra smo pa na Štuku v Mariboru, tako da več kot dobrodošli tudi na tem koncertu. Jaz bi sam dodal, jaz mislim, da bo to ena izmed redkih priložnosti, da slišijo cel nov album v živo, ker verjetno kasneje ali pa v novem letu bomo pač mogli prilagajati programe za festivale in to potem v 1 uri ne uspeš tlačati vsega novega materiala gor ponavadi, tako da. Bo to turneja, ki se bo 9. decembra zaključila na Dunaju ali se bo nadaljevala? Ne, ta turneja se bo zaključila na Dunaju. Z naslednjim letom smo prva 2 meseca končno prvič na pravem oddihu, torej nimamo nobenih obveznosti, ki bi nas vezale na to, da moramo tudi v prostem času odgovarjati na telefone, reševati kakšna logistična vprašanja ali se ukvarjati z pripravo glasbe, s končevanjem, z editingom in tako naprej. Tako da 2 meseca bomo imeli oddiha, zato da lahko potem sveži pridemo nazaj v recimo da zgodnjo pomlad in začnemo s koncerti. Ne. Bomo pa naslednje leto več v Sloveniji, kot smo bili letos. To je obljuba? To je obljuba, ki dela dolg. Okay. Razprodali ste dvorano Stožice, v Mariboru ste koncertirali že tudi v dvorani Tabor. Zakaj ste se sedaj odločili, da boste 6. decembra nastopili na Štuku? Za dušo. Okay. Cela ta turneja, ki jo imamo zdaj ob zaključku tega leta, je praktično za dušo.
Dogajala se bo doma, se pravi blizu doma, to je vse za nas recimo, da doma. In dogajala se bo v klubih. Zdaj smo 1 leto in pol obhajali klube po Evropi in ugotovili, da nam to daleč najbolj ustreza, ker smo si lahko dovolj blizu z občinstvom, da se čutimo, pa ravno dovolj veliko je, da ni popolnoma privatne. In mi se najbolj odklopimo in najbolj sprostimo in mislim, da tudi publika najbolj uživa na takih koncertih, tako da smo rekli, to turnejo naredimo v prostorih, ki jih imamo radi, in Štuk definitivno je eno od teh prostorov. Imeli smo že 3, če ne celo 4 koncerte mogoče v Štuku, mislim, da 3 koncerte na Štuku, ki so bili vsi krasni in vsi zgodba zase, tako da ja, se zelo veselimo tega. No? Vrtam malce naprej, kakšni so štajerski fani? Vrhunski. Štajerski fani so bili v bistvu že od začetka ful prisotni za nas. Mi smo, prej sem govoril z nekom iz Radia SI, da smo mi bili v letu 2022 5-krat v Mariboru, ja. Kar je bizarno velik, sploh zdaj, ko gledamo za nazaj, ker pač v tujini greš eno mesto na leto, mogoče eno mesto na leto obiskati, pa da smo se 5-krat v Mariboru pojavili, 2-krat na Štuku, Lampijončki, Lent, vse to. Štajerska je bila vedno kar nas je vedno sprejela z odprtimi rokami in zaradi tega se vedno radi tudi vrnemo. Pa še samo eno stvar bi še dodal. Prvi album Umazane misli je delno sonastal tudi v tej hiši. Namreč bobne in nekaj kitar smo posneli v vašem studiu. Studio 22. Studio 22, ja. Točno to. Tako da evo, dejansko nas veliko veže na to mesto. Nekaj me še zanima, predno gremo na naslednji sklop. Chrissy Hind, pevka skupine The Pretenders, je pred dnevi zapisala na svojih družabnih omrežjih, da ima malce težavo z vedno enimi in istimi fani, ki se nahajajo v prvih vrstah koncertov. Ali je to problem, ki se tudi mogoče odraža pri vas, torej da vas vedno eni in isti ljudje, super fani, jim rečemo, spremljajo od koncerta na koncert in da jih vedno iste vidite v bolj spredaj, no? Absolutno. Veliko koncertov v prvih vrstah vidimo iste ljudi. Edino ne vem čist, kje je ta problematičen del zdaj tukaj. Tudi jaz ne vem, ampak zanima me. Ja, mene tudi. Mene drugače mami prav poslala to na Instagramu, da je kaj je ona rekla in sem bil tako, zanimivo, ampak to moraš biti kar v čudni poziciji, da bi se pritoževal zaradi tega. No. Mislim, jaz z veseljem vidim vse te stare obraze tam, pa mi imamo itak ponavadi za naše koncerte, tako da unka želi si lahko kup vstopnico za zgodnji vstop na prizorišče, tako da pri nas ni problem, da zaradi tega drugi ljudje ne pridejo na svoj račun, se mi zdi. No. Hkrati pa tudi vedno radi vidimo tune, ki so vedno tam. 6.12. na Štuku v Mariboru, skupina Joker Out. Joker Out so še vedno z mano in dajmo še ena stvar me zanima. Osredotočili ste se kar nekaj na balkanski trg, tudi pesmi je vedno več v neslovenskem jeziku, bomo rekli. In če se je kar nekaj slovenskih skupin odločilo, da bo pelo v angleščini, ker so tako mislile, da bodo lažje prodrle v tujino, ste se vi odločili za jezik bivše domovine. Zakaj? Tudi tebi vem, da je bliže in tako, ampak kje je bil glavni razlog? Pa pravzaprav glavni razlog je v bistvu ta, da je meni vedno bolj postalo prijetno pisati v neslovenščini, pa to ne govorim slabšalno za slovenščino, ampak enostavno smo bili toliko veliko z doma, toliko veliko v kontaktu z ljudmi, ki govorijo te in one jezike, da sem pogosto se tudi ujel v razmišljanju v teh jezikih in dejansko so se ideje začele dogajati v njih in očitno je bilo pač tako življenjsko obdobje, da sem pač ustvarjal v njih. Nisem pristaš spreminjanja besedil pesmi, ki nastanejo že kot zelo solidna zgodba v nekem jeziku, v drug jezik, samo za voljo tega, da spremenim jezik. Tako da na tem albumu tudi potem je drugačen, ker smo na začetku že vprašanje delali. Prvič imamo 3 jezike na albumu, imamo slovenski jezik, srbski, srbo-hrvaški, kakorkoli že, in angleški jezik. Tako da že kar se tega tiče zelo pisan album, ampak to nikoli ni bil, bi rekel, način za pridobivanje
publike v tujini ali pa za nek poskus hudega prodiranja v tujino, ampak dejansko je pač način razmišljanja in se mi zdi to veliko bolj iskreno, kot da bi šli vse nazaj prevajati v slovenščino. Malce starejše slovenske skupine, v mislih imam Lačne France, mogoče Pankarte, mogoče Vlada Kreslina, imajo kultni status tudi še danes v Jugoslaviji, na prostorih bivše Jugoslavije. In buldožeri. Buldožeri tudi, absolutno. Še več je. Ampak je sedaj čas, da skupina Joker Out zaorje novo ledino? Absolutno. Že orjemo. Sicer še s kobilami, ampak... Je mogoče tudi ta uspeh, predvsem kar se Srbije tiče, rezultat tega, da ste tolikokrat nastopili na festivalu Exit? Prvič, ko smo nastopili na festivalu Exit, smo nastopili na enem od stranskih odrov in zares ni bilo prav veliko publike, pa še tista, ki je bila, je večinsko prihajala iz Slovenije. Kar pa je zelo lepo, ker letos smo nastopili pa na glavnem odru, in to v praktično glavnem času ob 15:11, če se ne motim, pred skupino Black Eyed Peas in imeli pred sabo, ne vem koliko, 15 ali 20 tisoč ljudi, ki so zelo zložno peli naša besedila. To je bil pa kar tak, bi rekel, nor preskok. Kako pa kaj vplivajo objave na socialnih omrežjih na to, kar delate? Mogoče si pustite malce pod kožo, vnesti nekaj komentarje ali jih zamahnete z roko in rečete pa? Mislim, da smo malo pustili to branje komentarjev. Tudi Twitter, mislim, da smo si večinoma vsi izbrisali, ker je začel rahlo negativno vplivati na določene aspekte naše psihe. Še vedno pa radi objavljamo, ker je pač lepo sploh zdaj v času promocije in ustvarjanja nove glasbe, da ljudje vejo, kaj jih čaka in da vejo, da obstajajo koncerti, na katerih nas lahko vidijo. Tako da še vedno pač ostaja zelo pomemben del našega vsakdana. Včasih je pa bolje ne brati, kaj si kdo misli. No. Ja, problem je, da je zelo dvorezen meč, ker res lepo je biti v stiku s fani, zaradi tega, ker te predvsem polnijo z elanom za delo in absolutno tudi mi njim dajemo pogosto, ne vem, razlog za lepši dan, razlog za nasmeh in tako naprej. Ampak po drugi strani pa, evo, tako je Jan rekel, zelo težko se pa sfiltrira tiste trenutke, ko pa nehote naletiš na neki karte, pa zelo hitro prizadane in potem iskati neko zdravo, razumsko mejo je pa včasih nekoliko zapleteno. Ne? In sedaj najpomembnejše vprašanje dneva. Šala. Kaj vam pomeni radio v tem letu? To vam še sploh kaj pomeni? To je dobro vprašanje. Šta bih ja u ovoj crvoj noći bez tebe radio? Ja, radio, tako bom rekel, jaz, recimo lih Jure, ki ga ni tukaj, vem, da daleč najbolj posluša radio. Okay. Radio pomeni, zdaj tako, iz različnih vidikov, ne. Jaz stojim za tem, da dokler nisi na klasičnih medijih prisoten, se pravi na radiju, na televiziji, v časopisu, da ne moreš vstopiti v svet, dajmo reči, entertainmenta uspešno. Se pravi, jaz ne zastopam tega, ko nekdo reče mogoče, pusti, če se ti pesem ne vrti na radiju, vse in bla bla bla. Absolutno so socialna omrežja vedno bolj pomembna in to, ampak neka relevantnost prek radija, jaz jo jemljem kot zelo resno in zelo pomembno še vedno. Me pa zelo žalosti, da se vedno manj na radijih dela radijsko, se pravi, da je glasbenega uredništva vedno manj, da je kvalitetnega glasbenega novinarstva vedno manj. To pa zelo pogrešam, kakšnih glasbenih recenzij v Sloveniji precej primankuje. In tako, recimo, pri vas je, hvala Bogu, radijsko uredništvo še živo, ampak vemo, da na komercialnih radijih pa vedno več dela opravlja umetna inteligenca in robotki. To mi pa nekako malo potem spodbija celoten smisel radija. Kje boste, oziroma če boste nastopili letos, kje za novo leto oziroma za Božič, ali boste uživali po turneji malce v...
To je pa dobro vprašanje, na katerega morda kdo zna odgovoriti. Če ne drugega, bomo mogoče drugemu igrali kitaro pod domačo smrekco. Ja, jaz mislim, da bomo še kaj igrali, ampak ne, če še smemo že karkoli najavljati. Popolnoma razumem. In čisto za konec me zanima, nekaj si že govoril o načrtih za prihodnje leto, torej mesec, dva popolnega oddiha. Apropo, kaj pomeni to popolni oddih za skupino, kot ste vi, ki ste navajeni biti v studiu, delati, promovirati, kako se vi... Vse to odštej iz enačbe in dobiš popolni oddih. Torej 2 meseca oddiha, kaj pa potem? Ja, potem pa on the road again. Just can't wait to get back on the road again. Torej, fantje, še vas bomo videli in slišali in prav je tako, zelo sem vesel, da ste tukaj bili z mano danes v studiu. Torej, Joker Out 6. decembra ponovimo v dvorani Štuk v Mariboru. Oh yeah. Še prej v Cvetličarni in še marsikje druge. Naslednje leto pa, kot ste že obljubili, tudi druge po Sloveniji. Absolutno. Fantje, hvala lepa za tole in vse naj na naslednji oziroma nadaljni glasbeni poti. Najlepša hvala in enako.